Koprsko Bonifiko so že v jutranjih urah preplavili otroci z vseh koncev Slovenije. Otroški živžav in preizkušanje v različnih športnih dejavnostih so namreč v sklopu Festivala športa mladih zaznamovali današnje dopoldne. To je vsakoletna prireditev, na katerih se odvija zaključek šolskih športnih tekmovanj. V tekmovalnem delu ste bili letos na festivalu finale šolske posamične atletike in finale v judu. Ostalo je pa festivalni del, gre pa za predstavitev čim več različnih športnih dejavnosti za osnovno šolce. Festival, ki ga Koper gosti že peto leto, je mlade očitno več kot navdušil. Ja, metali smo vortex, pa različne discipline so tekmovali, pač bilo je ful dobro. In ste dobili tudi medaljo, sem slišala? Ja, tretje mesto sem osvojila iz meta vortexa. Odkot pa ste? Iz Grosuplja. In kako vam je bilo všeč? Ja, dobro, ful. Samo manjka je še kopalke pa na Mure, da gremo. Drugo leto? Ja. Kaj pa počnete? Jaz bijamo se s telim žoga. Kaj ste pa delali danes v Kopru, vas dan? Ja, gledali smo sošolce, ki so tekli, tisti, ki so se vrstili na državno v atletiki. Odkot pa si? In Škofje Loke. In kako ti je bilo všeč? Ja, dobro je bilo. Kaj pa ti je bilo najboljše? Ja, zaenkrat je žoge tukaj. Odkot ste? Spolčan. Kaj ste pa delali danes v Kopru? Ja, igrali smo se pa gledali, kak tekmujajo. Jeste imeli športni dan vas razred ali ste prišli samo ta prednji? Športniki pa tisti, ki tekmujajo, razreda pa šole. Kaj vam je bilo v Kopru najbolj všeč? Ja, to te žoge. Pa ona igrala. Igrali smo košarko, izbrežili smo. In kako ste se imeli? Dobar. Kaj je bilo najboljše? Da smo igrali košarko, ne vem. Fajn je bilo. Vidim, da imaš medaljo okrog vratu. Kako si jo pa zaslužil? Na 300 sem bila tretja. Odkot pa si? Najmlajših, iz Žalca. Jesi prvič v Kopru? Ja. Kako se ti je zdelo? Na njem je bilo ful fajn. Mene pa zanima, kako ste se imeli danes v Kopru. Dobro. Kaj pa ti je bilo najbolj všeč v Kopru? Tam, ko smo se klepar žogali. Odkot pa si? Z Jesenic. Kaj boš pa ti povedala, kaj ti je bilo najbolj všeč? To, kakor so bile žoge, smo se fajn prekucavali pa zabavali. Pa si prvič v Kopru? Ja. In ti je všeč mesto? Ja. Kaj pa ti je najbolj všeč? Vse. V Koper prihajamo vsako leto. Vsako leto v bistvu kar množično, se pravi letos cel avtobus, tako zastopamo šolo na atletskem tekmovanju, kot tudi danes na košarkaškem. Gremo pa zelo radi sem, no, tako da pomeni tudi zaključek šolskega leta, se približuje in šport, morje, vse gre skupaj. No. Da je Koper svojo infrastrukturo odlična destinacija za vse slovenski športni dan, se strinjajo tudi organizatorji prireditve. Zato je na tem mestu upravičeno vprašanje, ali se bodo v Koper vrnili tudi prihodnje leto. V tem trenutku še ne vemo, mogoče je napočil trenutek, da gremo še kam drugam po Sloveniji, ampak je še vse odprto in je še prezgodaj govoriti o kakršnikoli selitvi oziroma kje prireditev bo. Je pa Koper s svojimi športnimi objekti seveda eno izmed najprimernejših prizorišč v Sloveniji, ker vsa ta infrastruktura na enem mestu je res lep poklon športu. Pa še vreme je bilo na vaši strani? Ja, vreme je pa tradicionalno junija v Kopru vse najbolj stabilno v Sloveniji. Festival športa mladih je še en dokaz več, da v našem mestu nikoli ni dolgčas. Sicer pa bo Koper že ta vikend gostil tudi državno člansko in mladinsko gasilsko tekmovanje, katerega naj bi se udeležilo kar 10 tisoč ljudi.